Če samo malo berete v tej knjigi, se boste zgrozili in lahko rečemo, da tisto, kar se je dogajalo po drugi svetovni vojni v Sloveniji, je v resnici še veliko hujše, kot smo si to mogoče mislili. Med nami pozdravljam tudi gospod Ludmilo Novak, predsednico Nove Slovenije, potem člane komisije za izvajanje zakona o popravi krivic. Med nami so tudi naši avtori, ki so, oziroma dva, ki sta pred kratkim izdala pri nas knjigo Igo Omerza, veliki mnogi povod Nove revije, in pa gospod Božidar Radoš, ki je izdal roman na zelo podobno temo z naslovom V objemu zla. Tudi na ti dve knjigi vas opozarjam. Jože Dežman je že pri nas izdal vsaj pol ducata knjig in smislu, da je skoraj vse, kar je objavil, ali pa večina, bila objavljena pri nas. Potem sem pa malo pogledal zdaj njegov seznam, ki gre literature, ki gre preko 3 strani, tako da ugotavljam, da pol ducata knjig pa je tudi pri nas in mislim, da so tudi te knjige bile zelo pomembne. Naprimer z naslovom Moč preživetja, Hitlerjeva dolga senca, Slovenci in fašizem, no in še različne druge knjige, ki so vredne, res vredne branja. Tako dovolj besedi z moje strani, predajam na besedo Jožetu Dežmanu. Gospe in gospodje, tudi z moje strani pozdrav vsem, tudi vsem visokim gostom, kolegom. In seveda najprej naslovnica. Z nami je gospod Črt Frelich in ko je Hanzi omenil te knjige pri Mohorjevi, njegovo delo, če omenim vsaj naslovnici knjig Moč preživetja in Spravno ljubeznijo za rdeče ledene dobe in pa tudi Levkup uboga Gmajna. In jaz bi rekel, da z gospodom Črtom nekako nekaj veže in tudi v tem primeru se mi zdi, da je ta njegova figura iz leta 2003 tista, ki lepo opredeli eno stanje potovanja, eno stanje v neko deželo, iz katero bi radi čim prej šli. Se pravi, gre za potovanje naprej v deželo, iz katere bi radi šli. Potovanje naprej pa seveda pomeni potovanje tja, kjer bomo vedeli, kje smo. In tudi naslov je tak, da temelji na tej trajnem upanju, da človek je trpežno bitje, zmore, zna. Po drugi strani pa temelji tudi na eni drugi, razmeroma dogmatični postavki človeške zgodovine, da se nasilje dolgoročno ne splača. In tudi zato je, mislim, da seštevk je, da je tudi tituizem porast nasiljane. In ta dvojnost seveda kaže, da to ni kakšna zelo pesimistična knjiga. To je knjiga, ki bo poskušala graditi na eni tradiciji, ki v Sloveniji je, prvi tak poskus večjega potovanja tja za temno stran meseca je bil leta 1998 kot reakcija na sobo Dežela delavcev in kmetov, ki je bila kot del stalne razstavljena postavljena v Muzeju novejše zgodovine. In dejstvo je, da je bilo takrat obljubljeno avtorjem, da bo ta razstava popravljena in je res nekaj časa trajalo, da smo jo leta 2007 prenovali in tudi izdali knjigo Slovenija 45-60 pri Mohorjevi. Ta Jančarjev spis govori preprosto o njegovi pretresenosti nad malimi ovadbami, zanikrnimi partijskimi ocenami, ki pa sprožijo hude pretrese. Se pravi, gre za temeljni vsebinski okvir, ki ga Nemci z ljubkim izrazom poimenujejo Zerstörungsmaßnahmen. Se pravi, uničevalni ukrepi oblasti za motanje tistega, ki ti ni ljub. Druga tradicija, na katero se upravičeno opiramo, je
Jožeta Pučnika, ker to njegovo znanstveno delo in sporočilo v zvezi s temi slovenskimi težavami je nekaj, kar bomo mogli še posebej skrbno obdelovati, ampak se pravi, poglavje novejše zgodovine, ki doslej niso bile napisane. Tukaj je preprosto inventar enega arhiva, ki kaže, da kar precej še ni bilo napisan, in drugo je, da nam ta poskus, da bi ljudem, ki so v arhivu Komisije za zunanje zakone pravih pravic prišli do besede, bo pa tudi že del empirične studije v strukturi in variabilnosti kognitivnih inštrumentov. Pač Jože Pučnik je bil zelo konšten človek, lahko tudi in je ta njegov visokotehnološki jezik je malo naporen, ampak v ljudski rabi pomeni to, da kaj Slovenci mislimo in čutimo. Tako da to je stvar, ki se je mogel lotiti. Glede na to, da je gospod Žavc bil tudi mentor pri mojem doktoratu, je ena od stvari, ki mislim, da smo se ujeli, da eno je spoštovanje osebe in drugo resnice, ki sta neizogibno povezana in pomenita spust k zdravi pameti in na realna tla. Drugo je malo bliže tej temi, ki se je v temo SVJ izdelava registra pojavov in žrtev vseh totalitarizmov. To je tudi en zelo enostaven meter in drugo, da totalitarne pojave in režime ocenjujemo po enakih kriterijih. To pomeni, da se od njih odmaknemo in jih začnemo iz ene distance vrednotiti. In poglavje, ki pa sploh ni napisano, ki je pa izjemno pomembno tudi za prihodnost, je pa seveda ohranitev krščanskega etosa, se pravi, jaz bi rekel, vesti, se pravi, v eni dobi brezvestnosti, brezpravja in tako naprej, je seveda tisto ključno poglavje, o katerem se pogovarjamo, ki ga je dr. Juhant lepo nakazal, z negacijo, komunistom ni uspelo antropološko obrniti človeka na glavo, se pravi, se ukvarjamo s tem, kaj je normalen človek, ker kljub vsemu v tej deželi to ni samo po sebi umevno. In poglavje, ki je tudi izjemno pomembno in o katerem se bomo mogli pogovarjati, in je bilo zadnjič, ko smo imeli konferenco o otroštvu, je bilo izjemno zanimivo, ko je kolega Jezar govoril o odpuščanju, ki se pravi kot forgiveness, in tujcem ni bilo jasno, kaj bi to pomenili. To je on pa razložil, da odpustiti pomeni spraviti hudiča ven iz sebe najprej. In to je tudi tisto, kar je bolj pomembno kot se pravi mir najti v sebi, ne toliko razgrajati okrog sebe. In pa prav letošnje obletnice so pa temeljne za razmejevanje te meje, ker kot veste, je Zveza združenih borcev razglasila letos 70-letnico osvoboditve, kar je res malo tako nadležen pojem pravzaprav, ampak tukaj bi le rekel, da je gospod Šturm razmeroma elegantno napisal, da pač režim iz leta 45 ni prinesel svobode, lahko pa to govorimo od leta 90, ampak kljub vsemu je to ena temeljna razlika ali pa temeljni razpor v slovenski družbi, ki pa, hvala Bogu, se že lahko pogovarja, kaj je in kaj ni, kaj je 45 in kaj je 90. Prej to ni bilo možno. Tukaj je prav, da se tole delo je malo tudi osebno, torej smo osebni kronologiji namenjeno. Zagovor doktorata samo 3. decembra, to je ravno ob 20-letnici, ko sem spil zadnje pivo, sicer spil sem ga 27. novembra 94 od polnoči, ampak se pravi, to je bila taka pomembna 20-letnica, letos pa obhajam nekako 60-letnico, ampak če pogledate v ta moj kurikulum, ker sem vzel samo te projekte, ki se tičejo vprašanj, ki se jih danes lotevamo, je vidite, da do leta 94 sem nekako prišel že do celotnega tematskega kroga, ki se z njim tudi danes ukvarjamo, se pravi, gre za nekaj 10 let opravkov, ampak potem pa pri teh poglavjih je pa seveda od leta 2005 je pa nekako obrat, ki bi lahko spet mu rekel kulturno-političen,
Zdaj, štos je ta, da jaz sem bil z Janezom Janšo, Igorjem Bavčarjem, Miletom Šetincem, Jožefom Školčem, Tonetom Mandrčem in tako naprej v vodilni garnituri tedanje Zveze socialistične mladine. Seveda so zgodovinska dejstva, da sem jaz skrbel za revolucionarne tradicije, Janez Janša pa za splošni ljudski odpor, ampak sreče, če se na tej, jaz sem pa leta 98 iz politike izstopil, se upokojil, ampak 2005 pa sem hvaležen vladi Janeza Janša za dve stvari. Eno je za imenovanje za direktorja Muzeja novejše zgodovine in drugo za, to sicer je bolj zasluga Janeza Lukača, za imenovanje v članstvo komisije za izvajanje zakona o popravi krivic, ki neposredno pomeni vstop v tisti svet, o katerem se danes pogovarjamo. To je v svet okrog 32,000 oseb, ki nastopajo, ampak glede na to 60-letnico in letos je Alenka Puhar dala eno karakterizacijo o terierstvu. Se pravi, da sem pripravljen izredno energijo vložiti do to, da ga ne spodnesejo na vsakem koraku in ko ga se hitro spet postavi na noge. To je, mislim, da tudi ena razlaga potrebna. Jaz bi tukaj terierstvo bi vzel v tem lovskem refleksu, se pravi, kot vsemu, če si raziskovalci dolžan loviti resnico, če karikiram bi rekel, ko so me odstavljali z Muzeja novejše zgodovine, me je kolega Pirjevc označil kot političnega škodljivca, kolega Repe in kolega Pirjevc sta pa se pa na vse kriple mučila, da ne bi vstopil v rov Svete Barbare. Se pravi, če sem jaz terier, ki je v rov hotel, je vprašanje, kako rečemo bitjem, ki so raziskovalci, pa nočijo v rov. Se pravi, sta one dva kastrirane terierje ali kaj podobnega. Ampak se pravi, je ta borbenost, pa to je že nekako v družinski tradiciji, s tem, da ima pač zelo raznorodna izhodišča, ampak dejstvo je, da pač so ene stvari, ki jih je treba narediti, moram pa tudi reči na njih, da si nisem mislil, da bom tako bliz grobarja, kot sem bil zdaj kar nekaj let. Ampak tisto poglavje, ki, če se že vzmo fokus te raziskave, je problem tranzicijske pravičnosti in vojnih zakonov in jaz tukaj se mi zdi, da je potrebno slovenske dosežke vedno znova poudarjati ob vseh težavah, ki je skoraj 40,000 denacionalizacijskih zahtevkov rešenih. Pri vojnih grobiščih imamo vsaj evidentirana grobišča in kljub vsemu nam vsaj rov Svete Barbare omogoča temeljni dialog, ki se ga ne moramo izogniti, da se mrtve pokoplje ali ne, in tudi če bo dolg časa trajal, tukaj je. Zakon o matičnih knjigah je omogočil nekaj tisoč razglasitev za mrtve in bilo je razveljavljenih več tisoč sodb pred vrhovnim in nižjimi sodišči. Komisija je začela delati leta 1997. Zdaj je, to je leto, ta statistika iz 2012 je zato, da se ve, kakšne so približno statusi, se pravi, bivši politični zaporniki in pa svojci po vojni pobite osebe sta dva temeljna statusa, je pa zdajšnja statistika pa govori o več kot 32,000 priznanih zahtevkih, ki moramo reči, da so pač odškodnine so mizerne, ampak dejstvo je, da je tudi ta diskriminatorni, se pravi, prvi pogoj leve večine pri sprejemanju zakona je bil, da so odškodnine manjše, da v naslovu zakona ne sme biti komunistično nasilje, da ne sme biti od leta 1941, ampak šele od 15. maja 1945. In seveda tem žrtvam ni bil na razpolago državni aparat po upravnih enotah, ampak samo komisija v Ljubljani. Zdaj, ker je pa zgodovina malo šaljiva, včasih, kot se temu reče božji humor, je pa dialektična zanka tega, da je arhiv na kupu. In še en dialektični zaplet se je zgodil v tej nedoumljivi mašineriji slovenske države, se je pojavil kar naenkrat en evropski projekt, kjer je bil celoten fond digitaliziran. Sicer ne zelo v skladu z arhivskimi pravili, ampak je digitaliziran. In reprezentančnost tega fonda za svetovno slovenstvo kaže tudi podatek, da je okrog 80% vlagateljev iz Slovenije, drugi iz tujine.
In pa izhodišče, ki je, se pravi, to je izjemen pogled v svet žrtev tituizma in njihovih svojcev, je pogled v zgodovino na tisti način, ki ga dosedanje raziskave niso zajele, se pravi, gre za pogled na tituizem stališče žrtev. Če pa vzamemo etični angažmaj raziskovalca, gre pa za victim centered, ker družbe v tranziciji imajo samo eno težavo, ali ščitijo zločince ali pa ščitijo žrtve. Pri nas je tabor, ki se mu reče teter šuca, oziroma zaščita zločincev razmeroma voluminozen, tudi večino časa tranzicije na oblasti. Zato je ta pravzaprav angažma za žrtev pomemben. Jaz bi rekel, da je to, kar je ambicija takega procesa, je mir v družbi in jaz mislim, da je tehle nekaj izjav naprej kaže, da je temeljna ambicija ljudi, da bi imeli mira, se pravi tudi mir, ki je, da bi bil boljši, kot je mogoče bil ta, ki so ga ljudje živeli, in v osnovi je pa izhodišče ta, da se poskušamo vrniti k osebi, se pravi vsak od teh ljudi nam lahko pove zgodbo, ki bo nekoč lahko sama po sebi paradigmatska, najbolj dramatična, pomembna. To so lahko zgodbe, ki bodo zanimive za umetnost, kakršnokoli že, ampak vidite, da je tisto, kar pa poskušamo razumeti, je pa travmatska posledica, se pravi, rana, ki je zarezana v človeka tako, da se prenaša še v naslednje rodove. In v tem primeru, se pravi, v vrnitvi političnega imigranta, mladoletnega domobranca, ko se vrne domov in ko prije spet v Argentino, ga v bistvu zalije ta travmatski val in gre trpljenje naprej. In teh nekaj osebnih portretov, ki izstopajo, ker kljub vsemu je tukaj več kot 500 zgodb, motor Janez Lukač, jaz bi njega omenil predvsem zato, ker če njega ne bi bilo ta komisija, sploh ne bi začela delati, ker se ni bilo čisto nobene politične volje, da bi se to zgodilo, ker nam tudi gospa Darinka Kalan, ki je dolgo vsa ta leta trpela vse zgode in nezgode, z Janezom Lukačem bi lahko še povedala celo reč teh stvari, ampak Janez Lukač je velika oseba, se pravi obsojeni na smrt, usmrčeni. Vinko Telič, ki kaže, da tudi po letu 80 je lahko slovensko pravosodje tako, kot je bilo leta 45, oziroma kot se žal kaže, da je tudi danes lahko tako. Darko Toroš, se pravi zloraba psihiatrije in obsodba na smrt brez vsake potrebe, in pa ena usode, ki jih mogoče niti se ne zavedamo, bili so dojenčki, ki so jih starši odvrgali na begu in se potem pojavljajo kot najdenčki, in pa seveda te dramatične usode pobegal iz poti v smrt, taborišč, morišč, ki jih je seveda, ko človek začne raziskovati bistveno več, kot jih imamo v enem javnem registru. Ta kvantitativni del nam pove preprosto, da je vsega je več. To je tako, kot si nismo predstavljali, kaj je v hudi jami. Zato jaz temu rečem, prvo uvodno poglavje sem naslov ven iz hude jame, ampak če hočeš ven, moraš prijeti do dna. In poglejte, se pravi obsodbe na smrt. Mi imamo en tak šlampast seznam državni, 215 približno na smrt obsojenih. Vidite, da jih je tukaj noter 35 od teh, ampak tam noter skoraj ni obsojenih pred vojaškimi sodišči in primerov, ki jih jaz omenjam, je 26 pred vojaškimi sodišči. In ko sem malo začel brskati za temi smrtnimi obsodbami, jih imam zdaj na seznamu 285. Se pravi, brez težav smo ugotovili, da je slovensko sodstvo po vojni dalo ubiti v stalinističnih sodnih procesih verjetno več kot 400 ljudi. Ene toliko jih je ubitih tudi na meji, približno toliko jih verjetno umre v zaporih in na prisilnem delu, in ko vse skupaj seštejemo do leta 50,
je v tedanji slovenski, če rečemo v narekovajih osvobojeni družbi, verjetno strani oblasti na vsak dan 2 ubita en človek. Tako to je. Drug izjemno ciničen pojav, ki stopi ven tukaj, je pojav obsojanja na smrt in pomilostitve. Ta pojav je seveda izjemno zanimiv, ker je statistično velik. To bodo stotine primerov, ko ljudi obsodijo na smrt in potem začnejo z njimi preigravati eno igro, ki jo ne moramo razumeti. Ampak verjetno je tajna politična policija od njih zahtevala usluge in iz tega lahko razlagamo, zakaj so eni v zaporu 1 leto, eni pa 12 let potem, ampak povprečno 6 let. Tudi pri bolnikih, ranjencih, invalidih je ta imenitna študija dr. Šturma govori od nekaj nad 100. Kot vidite, je tukaj 30 novih primerov. Če vzamemo še vse te primere, ko jih odkrivamo v rovu Svete Barbare, v rovu v Slovenski Bistrici, v protitankovski jarko Tezem in tako naprej. Ampak gre spet za eno normalno uravnovešanje pojavov. Zdaj, za obnove bolnice Franje je nedvomno šlo recimo več kot 5 milijonov evrov. V rovu Svete Barbare je vsakih nekaj evrov problem, ampak gre za temeljno vprašanje. Zakaj tako častiteno bolnico, v kateri se zdravi manj ljudi, kot je ranjencev, bolnikov in invalidov, ki jih zunaj sodno pobijajo po vojni? Iste oblasti, ki so vzpostavili bolnico Franje. To so ti temeljni dialogi, ki jih bomo mogli imeti. Ta ostrina ali pa ta volumen človeški tega fonda je pa seveda v teh osebnih dokumentih, ki jih nikjer drugje na tem svetu ne bo možno dobiti. Nikjer na svetu ne bi dobil pisma, ki ga oče piše iz zapora. In vprašanje je pa to, ali bi človek, ki bo pričakoval, da bo obsojen na smrt, umorjen, ali bi napisal tako pismo. Ne bi ga. Se pravi, gre za razumevanje pojava, ki se mu reče zunaj sodni umor. Takih dokumentov, ki sodijo seveda v eno nacionalno antologijo, je kar nekaj. In za razumevanje razmeri, ki nastopajo med slovensko družbo in ustanovo, ki se jo zdaj reče Zveza borcev za vrednote NOB, jaz bi pa rekel, da je to ustanova, ki ščiti zločince, tudi na vse zadnje. Gospod Marko Vrhunc je bil že lahko Titov tajnik, problem je pa, da zdaj ščiti zločin in zanika zločin. To pa je problem, zaradi katerega v normalni družbi nikdar ne bi smel dobiti nobenega priznanja. Ampak vidite, da je spet ta dva brata, Franc in Tone Mehle, sta pisala domov pisma, ki jih je hranil brat, ki živi zdaj v Portorožu. Bila sta že doma, nista šla v vetrin, sta se po stričem na svetu javila v Šentvidu in predvsem pišeta, kako je bilo med njimi povsem jasno, da je vse odvisno od krajevnega ljudskega odbora. Poglejte, zaenkrat sva še v ambulanti za bolničarje pri bivših ranjencih iz Ljubljane, ki so jih zajeli na Gorenskem in pri obnemoglih iz Lagarja. Kako gre z nama, to že sami veste, kako je v zaporu, posebno tukaj, ko je stalo okoli 20 000 ujetnikov, tukaj so nam pobrali vse ure, denar, peresa. Pišete, da je hujše kot na Turjaku, ki sta ga tudi oba preživela. In potem pišete, imajo v začetku junija, imajo dosti besede, če hočejo dobro narediti, bo kmalu svobodna. Samo še enkrat smo bili malo površno zaslišani, kakor bo naredil terenski odbor, tako bo. Čeprav nisi nič kriv, je zadosti, če si nosil švabsko uniformo. Gre za ta problem, te tako imenovane zarote molka. Gre za tisti fenomen, ki mu jaz rečem bratstvo krvavih rok. Vse sezname domobrancov so poslali njihove matične krajevne ljudske odbore in tam je prišlo ubiti ali ne ubiti. In ta slika partizanske mreže, ki da ubiti 90% vojnih ujetnikov in civilistov v Teharjah in Šentvidu, je pač taka, da je nepojemljivo. Ampak tako je, ta morilski
umorjen del v uničevalnih taboriščih Šentvid nad Ljubljano in te, kar je pri Celju, je skoraj 90%. Potem pa seveda, so pa tudi izjemni dokumenti upora. To je gospa Poljančeva, ki je bila zaprta potem od januarja 1949 do januarja 1951, se pravi, je dobila 2 leti, ker je kot dijakinja napisala tale dopis, tale letak, ki spet gre v antologijo slovenskega upora. Tudi, če preberete samo ta okrepljen del, se pravi, poziva se vas na gradnjo zadružnih domov, da zadružnih domovi se bodo gradili, kmetu pa, kateremu vojna prizadela toliko gorja in je ravno on bil izpostavljen, največkrat nevarnosti pa ne bo podarila strehe nad glavo, se ne bo podarila streha nad glavo, ne popravil hlev, kar je bilo največkrat ravno radi partizanov razdejano. A veste, tukaj je pa direktna zveza z Jožetom Pučnikom. On je isto napisal približno in dolgo 7 let. Tukaj sploh ni, ampak dokument upora, ki sodi v antologijo, potem je seveda še njena osebna zgodba, kjer pove, da je bila do poroke nadzirana, maltretirana, izsiljevana, da bi delala za politično policijo. Skratka, vse to, kar smo že prej omenili kot Seštenov kmas namen. In pa seveda je takih zgodb izbranih, ki sem jih tukaj v knjigo uvrstil, je okrog, se pravi, blizu 600, ampak pomen tega fonda je pa ta, da sem tukaj uvrščal krajše zgodbe in pa predvsem povzetke, ki jih je pisalo na desetine poročevalcev, predvsem pravnikov in pripravnikov, med nami je tukaj tudi Andreja Parta, ki je izjemno veliko delo upravlja in kvalitetno. Ampak tisti veliki teksti, pravzaprav, če in tako rečem, se pravi, življenjepisi na nekaj straneh, ki jih je na stotine in so nekateri izjemna literarna kvaliteta, pa seveda še čakajo objave. Vidite, tukaj vidite, da se da iz te primerjave, ki sem jo že omenil, se pravi, ti imaš število pomiloščenih, število let v zaporih in potem vprašanje, odkot to, zakaj to, ampak nedvomno je že izjemna svinarija s politično kalkulacijo človeka na smrt obsodata. Poglavje, ki sem ga delno predstavil že na izbožanju Zveze zgodovinarjev, je pa, veste, iz leta 1947 je eno poročilo, da je v Sloveniji so ene sirote staršev, ki se jim reče kompromitirani starši in naj bi bilo nekaj na 2000. Jaz sem iz arhiva komisije spisal primere pobitih, se pravi mater, predvsem očetov, mater ali pa obeh staršev med in po vojni, ki to nikakor ni popoln popis, ker vemo, da je samo okrog 7000 teh po vojni pobitih imamo vložene zahtevke za priznanje statusa svojca umorjenega po vojni in vidite, da prije 6000 recimo kompromitiranih sirot ven. To pomeni, če vzamemo kompleten del, se pravi, od vseh 15000 po vojni pobitih, približno 7-8 tisoč med vojno, lahko pričakujemo, da bo teh sirot vsaj še 3-krat več. To je ta skriti svet, ki se nam tukaj zastira in tudi temu svetu sem posvetil največjo pozornost, ta najpomembnejši del arhiva in zdaj ena od analiz, ki mislim, da ima prihodnost prav v tem, da bo dialoško močnejša in seveda fenomenologija, se pravi tipske močnejše izjave. To so citati iz izjav otrok, ki res podajo v tej knjigi naslov, ni bilo lepo, potem dajo primerjavo, zaznamovani so bili kot Židje v Nemčiji v času nacizma, bili so označeni za bele cigane v vrsti za pomor, vedno in povsod so bili zaznamovani, zasramovani kot otroci domobranca, vse skozi so živeli v strahu in molku. Vidite, da je vsak teh nekaj besed odpre nov čustveni, doživljajski svet, ki ga ne poznamo, ki ga bomo mogli skozi leta raziskav odpreti in pa seveda, recimo, čez ta zadnji na otroke je to postilo grozne spomine, ki jih spremljajo vse življenje,
seveda ne samo njih, ampak tudi njihove otroke in vse tiste, s katerimi so živeli. Da bi pokazali pa to uporniško veličino, ki jo pa vsem ta spopad zgodovino na osebni ravni pomeni, ki ga ljudje zmorejo, sem dodal tej moji osnovni študiji 2 zgodbi. Ena je Milena Hoknec, rojena Pšeničnik, se pravi gre za hčerko celjskega trgovca, ki ga v Celju obsodijo na 6 let zapora, odpeljejo v Ljubljano, obsodijo na smrt, odpeljejo na Žale, tam pokopljajo, račun za pogreb pošljajo družini in tako naprej. Je pa tudi to edini primer, kjer je obsojeni, ker jih poznamo, ker je obsojeni na smrt, lahko napisal poslovilno pismo. In ta zgodba je vstopala v javnost že v temni strani meseca. Gospa je žal lansko leto umrla, ampak napisala je eno imenitno analizo, kako se je leta 1966 po materinem samomoru, ko najde to poslovilno pismo, odločila, da bo očeta prekopala v Celje, kako se je kako je potem analizirala po arhivu, kakšen je bil motiv tistih krivih prič, ki so očeta lažno obdolževali in končno je upravila tudi denacionalizacijo in tako v božjem miru sklenila življenje. Druga zgodba je gospoda Pavla Žakla, ki ga pozdravljam med nami. Njegova zgodba je posebna v to, da je on bil obravnavan kot partizanska sirota, ampak tisto, kar je pa seveda njegova veličina, je pa ta, da se za zgodbo, ki so mu jo skušali očetu povedati, ni strinjal. Spet dolgoletno iskanje, tudi že v režimu grožne, iskanje in potem pa tista kvaliteta, ki iz velikega dela prihaja. Se pravi, razčistijo se temeljni pojmi, opredelijo se čisto skoraj do koraka in do misli razmerja med nastopajočimi, se pravi, med temi starejšimi možmi postojanskimi, ki dejansko delajo za rezistenco in tem novim revolucionarnim ali pa udbovskim valom, ki pride in so motila v napoto. In v to zaroto široko, ki se odkrije v Postojni, ki se reče Afera Zgornji Burgarje, se pravi, gospod Žakl vložil dolga leta raziskovalnega dela in rezultat je zdaj tukaj. Jaz mislim, da bo lahko, če boste želeli tudi on nam kaj povedal, ampak če strnemo, se pravi, zavedati se moramo, da so žrtve tatuizma so pomemben del prebivalstva Slovenije in to zelo enostavno, če vzamemo, da je vernik drugorazreden državljan in da je to veljalo vsaj do razpada režima, do ene mere še danes je to večina prebivalstva. Imamo emigracijo, ki pomeni ne samo Slovence, ampak tudi nemško in italijansko manjšino, več kot 110 tisoč ljudi. Do leta 50 pomeni, če računamo, da je 79 tisoč dosijajo ali pa listov za slovenske delavce v tujini, ali pomeni populacijo skoraj 200 tisoč Slovencev v tujini, pomeni, da je pa to se zgodilo nekaj. Te žrtve nikdar niso delile svoje usode, ker so bile atomizirane. Se pravi, zločin poseben režima je tabu. Tabu je imel temeljno posledico, da je vsak čutil ves pritisk režima, kot da bi bil sam na svetu in to, kar zdaj delamo, je, da se te skupine identificirajo, da se lahko povežejo, da se zavedo, da imajo eno skupno značilnost, prav zelo različne po tipih viktimizacije, da so bile žrtve revolucionarnega terorja in sistemskega kršenja temeljnih človekovih pravic. Drži jih tudi skupaj, kot skupaj imenoval z dolgoročna posledica preživetih travmatskih udarcev. Jaz bi tukaj posebej omenil žalovanjsko motnjo, se pravi, kjer je aksiom razmeroma enostaven, če nekdo nenadoma nepričakovano izgubi najbližjega, če mu ni dovoljeno žalovati, če ne ve, kako je umrl in kje je pokopan, je to travma, diagnoza. Ampak gre za to, da to okolje, ki je sistematično ohranjalo sovražno vzdušje do sovraženih drugih, potem so temeljni pojmi, ki jih moramo sprejeti, diskriminacija, segregacija in stigmatizacija.
onemogočanje normalnega življenja, ali pa tisto, jaz bi rekel, da je to tisto, kar kolega Žavc pravi, genocid kot socialna smrt, se pravi ubijanje talentov, preprečevanje, sploh uresničevanje življenjskega, in da je zdaj tisto, kar je pa tukaj vprašanje, je pa pravzaprav, da ne smemo govoriti o propadli tranziciji, ampak da moramo spet začeti govoriti o začetku tranzicije, se pravi za prehod v normalnost, da se bomo lahko kot ljudje s človeškim dostojanstvom med sabo pogovarjali, mogoče v tem duhu, ki mu letos v tej naši civilno-družbeni pobudi, da poskušamo dati nekaj več teže, to se pravi v resnici in sočutju. Hvala lepa. Dobar dan, tudi v moje imenu vsem skupaj in pa zahvala predstavniki za izdajo te knjige, predstavniki Horjeve družbe. Pravzaprav je gospod Dežman vse več ali manj povedal o tej moji zgodbi. Toda kljub temu, da je ta prispevek moj v tej knjigi majhen, mi dovolite dve besedi. Torej, kot je že gospod Dežman rekel, ta zgodba se dogaja na Postojnskem in pa na 9. korpusu, torej na Ozni 9. korpusa. Gre pa za čas leta 1944, ko se je začelo, ko se je ustanovila ta Ozna in se je začelo pravzaprav tako imenovano, seveda v narekovaju, čiščenje med partizani, tako imenovani spet v narekovaju ljudskih sovražnikov. To so seveda mnogi izkoristili tudi za medsebojna obračunavanja in o tem pravzaprav pišem tudi jaz in na tej poti bo tudi moj oče likvidiran. Seveda je zanimivo tudi to, kar sem odprl in bilo skozi zamolčano. V Postojni so tudi obračunavali za pripadniki UEFA, ki so sicer podpirali in bili v partizanih, niso pa sprejemali partije kot revolucije. No, to je ta imenovana, že omenjena afera Zgornji Burger, ki sicer sem priložil celo en dokument, ker do zdaj je bilo to zamolčano. Ampak jaz se nisem spuščal zdaj v kakšno večje raziskovanje tega, ampak prepuščam zgodovinarjem, ker jaz nisem zgodovinar. Drugo, kar bi rad poudaril, je, da ta zgodba, sicer kratko, ki sem jo napisal, je povzetek absolutno arhivskih dokumentov in pa dokumentov uradnih, ki sem pravzaprav hotel povzeti to samo iz razloga, ker je bila ta zgodba vse skozi opremljena z lažmi in pa neresničnimi dokumenti. Kljub temu, da je ta moj prispevek kratek, je pa moja želja, da bi prispeval k temu, da bi spoznali enkrat, da teh stvari se ne da prikriti in da prej ali slej pridejo na svetlo. Ni namen bil tega mojega pisanja, da bi kogarkoli, kot je že gospod Dežman rekel, dožival. Rad bi pa povedal, da te stvari moramo prej ali slej urediti, da le greh je priznati in iti na pot sprave, če hočemo postati en normalen narod. Vesel bom tudi, če se bo to deželo Kranjsko spet vrnilo to osnovna civilizacijska pravica pred 2000 in več let, iz časa Antigone, ta pravica do pogreba in pogreba pravica do pogreba in groba. To je vse, kar sem pravzaprav želel povedati, ker sem prepričan, da samo tako bomo postali normalen evropski narod. Hvala lepa. Jaz samo, če lahko povem, da je knjigo imenitno oblikoval Klemen Kunaver,
Jaz sem vesel, da je v tej deželi tudi sodelovanje med Mohorjevo in družino. Upam, da bo tudi ta razvoj lepo tekel naprej v enem skladju in zdaj pa če jaz, tako kot je rekel Niko zlej na koncu, a veste, vsaka od tehle smeri, jaz bi ambicijo te knjige bi rekel, to je malo boljši angažiran register arhiva. Vse ostalo nas še čaka. Vsaka zgodba je lahko taka raziskava, kot je gospa Hopnečeva naredila, ali kot je gospod Žakal naredil. Ampak to pomeni neizmerno bogatstvo in na koncu jaz ne želim, a ste, ker včasih na kakšnih predavanjih ne bi kar zmerjajo, kakšen optimist sem, ker Slovenci tako radi trpimo, ampak to je neizmerna zakladnica človeške izkušnje, ki se je na tem prostoru dogajala in je, ko sva zadnjič z gospodom Erzarjem predstavila glih ta skrita otroštva v 20. stoletju, se pravi, da je po prvi vojni skoraj 5% prebivalstva sirot, da jih je po drugi vojni več kot 3%, da k temu sodijo vdove invalidne in tako naprej. A ste bi se nehali tako sekirati. Pač, ko hudo je bilo, mi smo dediči tega trpljenja in nič ni drugega kot zdravce. Ni pa samo brez nič ni nično, skratka. In jaz bi rekel, da je ta register tehle vprašanj, je en skromen prispel k temu, je pa res, musem ta privilegij, da sem lahko 10 let na sejah redno gradivo spremljal, da mi je Janez Lukač enkrat, jaz sem leta 2005 v komisijo, pa šel mi je enkrat s svojim tavetkim džipom pripeljal vse prejšnje spise, To pomeni, da bomo tukaj en unikaten arhiv, ki ga verjetno komaj v svetovnih arhivih imamo in če že mi letos obhajamo tudi 10-letnico te oddaje Moja zgodba, to je v bistvu ene vrste dodatek k tej veliki naši zgodbi. Samo vzeti jo moramo za svojo. Kako je že Jože rekel, smo na začetku, zdaj ste pa na vrsti vi, če imate še kako vprašanje, če želite še kaj pripomniti, prosim. Skratka se čez kakšno leto vidimo spet v kakšni. Hvala.